Za jezdní doliny nastalo jezero Korensko jezero. Na njegovém dnu se usedal drobnozrnatý apnenec ozíroma jezerská kréda. Ako je čas voda preglodala na ravne na nose, se jezero postoma ispraznilo in ostala je le struga reke Sava s mokriščem zelenci, kot ga poznamo do danes. Na najnižších delích se bohotijo vodná okna ali tumfy. Zelence napája voda iznad žíže okoličích Julijských Alp in deloma Karavank. Vode poniknejo pod morenským gruščem in jezero Kredo. Pritisk podzemné vode na nepropustné plasti krede ustvarja kanálčke i zvirčke, po katerých uhátaja na površe zrak in voda in ustvarja brbotačoje, vulkanočke na krednem dnu, kar lehko najlepšie opazujeme v jezerce pred nami.